Navdušen sem bil v smislu, avtorskem smislu, da dejansko mladi izvajalci znajo tako kvalitetno avtorsko pristopati k glasbi. Užitek je gledati in poslušati takšno število mladih, predvsem avtorjev. Manco Eržen, tako da posebno omembo. Manca je že na odru. Ja, mislim, da se za slovensko glasbo ni zapad. Imamo podmladek, ki bomo naslednje leto zagotovo še slišali o njem. Najbolj nas je dotaknila svojo avtorsko skladbo in izvedbo in čutnim vokalom in prepričljivostjo Lučka Križmančič. Bravo, Lučka! Lučka, bravo, res, odlično. Še posebej me je prepričal to, da je komad ni bil sem z enim inštrumentom, ampak da je bil kompletno zaranžiran za celotno glasbeno ekipo. Bek vokal je bil genialen. In to v bistvu je pri meni presodil, da sem se odločil, da ta komad se zasluži. Mi zdi, da glasbo pač začutiš, če je dobra, te odnese. In danes nas je vse prijodneslo ob Lučki in ob njeni res čutni izvedbi in tudi zasedbi, ki jo je imela ob sebi. Takšnim projektom, kot je Festival Pionirskega doma, z veseljem pač stopim v bok in podprem, ker se mi zdi, da je premalo takšnih projektov, ki spodbujajo mlade kreativce, mlade avtorje, ki spodbujajo to neko svojost, kritično misel, čustveno plat, empatijo, povezovanje. Festival vsekakor priporočam vsem, ki se v nadaljevanju mislijo še kdaj prijaviti pa udejstvovati v tem festivalu, ker mislim, da jim nudi eno dobro oporo za njihovo glasbeno nadaljevanje naprej.